tudi vodo, a ne, prej smo se pogovarjali v prvem delu, ko je Miran razlagal o tem srebru, kako so recimo v srednjem veku, ne, ko je bil Krištof Kolumb, pa Marko Polo, pa ko so jadrali, ne, kako so oni ohranili vodo pitno na ladjah, s tem, da so dali noter kocke srebra. A ne, srebro je že tako antibiotično in se noter ne nabirajo alge. Tako da lahko tudi kdor ima kakšne srebrne palce doma ali recimo če kakšne srebrnike, lahko na ta način podaljšate rok uporabe vode. A ne? Sami veste, če voden cajt stoji, da kar masno rata po robu. A ne? Se pravi, alge se že začnejo nabirati in voda postane v bistvu neužitna, nevarna. In recimo na ta način, če bi prišlo do krize, da ne bi bilo vode, sploh v stanovanjih, a ne, kjer nimate možnosti v višjih nadstropjih sploh, voda, če zmanjka elektrike, nehajo delati pumpe in na ta način greste lahko, ne vem, do ta prvega izvira in si naštimate, ne vem, par 100 litrov vode, ampak date noter kakšen srebrnik, zato da podaljšate, ker se lahko zgodi, da tudi ven ne bomo mogli. A razumete? Tako si lahko pomagamo. Lejte, včasih so hodili koliko 3 tedne, en mesec, a ne, toliko se lahko podaljša, da imate nekako samo oskrbo z vodo, a ne, je pa treba takrat vse potrebe zmanjšati na minimum, tudi recimo v stanovanjih, a ne, če ni vode, če ni elektrike, kemični WC-ji ali pa hoboki s pokrovi, pa kakšen žagane, da daš še zraven, a ne, če te pritisne na potrebo. Saj veste, kako je, kam bomo prišli, a ne, če enkrat zmanjka elektrike pa vode. Voda tudi kristali, povej. Kristale, da se da tudi podaljša. Pa prav Tiva, ona ima pa izkušnje s kristali, se lahko tudi, recimo, če date noter te žive kristale, tudi na ta način se lahko podaljša uporabna vrednost vodi. Jaz tu še nekaj vskočim. O, moj bog. Ja, jaz nisem kriv, če na moje teme naletite. Ne? Za vodo, za ohranjanje vode s kristali, vas lepo prosim, imejte čim večji vrč, steklen vrč. Uporabite 3 kristale, so čisto dovolj. In sicer kameno strelo, potem, to je osnova. Potem uporabite ametista, tretji kristal pa lahko izbirate, vendar ne smejo biti, čim večji naj so kristali in ne smejo biti porozni in ne smejo imeti špic, da ne bi slučajno kdo spil recimo onega odlomljenega od kristala. Ne? Se pravi, tretji kristal je na izbiro po vaši želji, jaz vam priporočam apofilit. Zakaj? Apofilit je kristal, ki ima, kako bi rekel, ne, kristalno rešetko v plasteh, kot lističi. In je odličen proizvajalec atomarnega kisika. To lahko izprobate, Tiva, ti, če še nisi sprobala, sprobaj apofilit v vodo in po 2 urah nastanejo mikronski mehurčki, no to je atomarni kisik. Ker je v bistvu apofilit generator tega kisika. A mi zdaj živimo v tej dobi, ko nam vsem primanjkuje kisik. Če se tega zavedamo ali pa ne. Se pravi, premalo kisika dobivamo. Ne? Na ta način vi v svoje telo dovedete dovolj atomarnega kisika, da bo vaše telo funkcioniralo čisto normalno. Ne? Tisti, ki pa jemljajo antiparazitski program, pa itak dobijo tekoči kisik, a ne, zraven v programu, tako da tega pomanjkanja ni. Ne. To je, kar se tiče ohranjanja vode. Zdaj pa tako, vkolikor vi uporabljate, ker iz večje posode je zmeraj možno v manjšo naliti, v večjo pa ne moreš, ne, je ne moreš napolniti, razen z večjimi. Ne. Se pravi vrč. Potem uporabite take 3 kristale, to vam toplo priporočam. Natočite vodo na njih in na vrh, namesto pokrova, dajte jabolko. Jabolko je idealen sadež in okultni sadež, ne? Idealen sadež za človeka. Kaj vi dobite? Se pravi, dobite vodo kot vir življenja
dobite kristale, žive, se pravi, voda je informirana in energetizirana in v primeru apofilita še oksigenizirana, ki se pravi, tukaj imamo mineralni svet, kako je pa svet sestavljen, v katerem tu živimo, iz mineralov, iz vode in minerali so kristali, ne? Rastline, bravo, čestitam. Se pravi, vi naredite kreacijo življenja s takim vrčem vode. In ne začudite se, ker se jabolko ne dotika vode, vendar bo voda imela okus po jabolku. Držite me za besedo, sprobajte. In pijte tako vodo. Evo toliko. Čakaj, da spi na miru, bom pol jaz. Ja, hvala. Glej, vodikov peroksid, če tako pogledaš, ne, po kemični predaji ne znanja, ne, ampak vseeno neke stvari so, ne, stojijo. Če gledaš na primer formulo voda H2O, ne, jaz bom razložil, da je vsakemu razumljivo, ne. Se pravi, voda sama po sebi, po svoji naravi je kisla, čeprav je mi kot take ne občutimo. Že zaradi teh dveh atomov vodika, ne, ki sta v interakciji z enim kisikom. Sedaj pa tako, vemo, kaj so, razen tisti, ki ste špricali kemijo v osnovni šoli, kaj so OH baze, točno tako. In zdaj, če ti pogledaš tako, da voda nima H2O, ampak je H4O2 plus H2O2, kaj dobiš? Alkalno vodo, polno kisika. In zdaj, če ti daješ pravilno razmerje, pa hvala Bogu, daj. Evo, hvala za vprašanje. Eno vprašanje imam jaz, kako kristale čistimo potem, da so... Ja, glej, to je pa, čiščenje kristalov je povezano z stopnjo našega samorazvoja, ne, in samospoznanja. Klasičen način čiščenja kristalov je čisto preprost. Vsak kristal, razen tistih, ki so topni v vodi, ne, ki reagirajo z vodo, ne, umijemo z milom, se pravi, najprej ga namilimo z domačim, naravnim milom, ne z onim sranjem kupljenim. Zakaj? Ker predvsem kristali silicijeve strukture, SiO2 ali pa, ne, se pravi silikati, ne trpijo maščob. Se pravi, mi moramo najprej kristale razmastiti. Potem ga damo pa, tako kot jaz imam mikrofon, med palec in kazalec desne roke, odpremo pipo in voda teče čez kristal in čez našo, a se sliši, čez kristal in čez našo dlan, v odtok, zapremo oči in damo vodi komando, ostro komando, čiščenje. In voda bo to komando sprejela in očistila kristal. Edino, česar ne moremo očistiti iz kristalov, so programi, ki jih delajo predvsem tisti, ki izvajajo črno magijo, ne, ko vtisnejo programe za škodovanje drugim, ne, tega na ta način ne bomo mogli očistiti, ne, se pravi, se moramo mi razviti ali pa dati nekomu, ki obvlada, na primer, ne, zadeve, da nam on očisti kristal. Vsak kristal pa oživimo, imamo dve vrsti kristalov, mrtve in žive. Kateri so živi? Tisti, ki smo jim mi dali ljubezen iz vsega srca.